Ja se moram tega prigrizniti, prisežem to, da hoče se. Danes pomagamo človeku v stiski. Človeku, ki nam je blizu. Tako je. Podiramo slovenski rekord. Največ Instagram sledilcev v najkrajšem možnem času. Tako je, za raketico Robert Roškar je zgubil Instagram, začel se je tako, da je dobil eno obvestilo, ki je res gledalo, kada je sta pravega uradnega Instagrama. Prisežem. Ja. Prav uradno, ne moram verjeti. In tako je 5 let truda, življenja in 50 tisoč followerjev šlo v... Puf! V ja? Tripi. V luft. Ja. No, zdaj smo rekli, da mu bomo podprli nov profil in skušali podreti slovenski rekord. V tujini so to že naredili, ampak zato bo pa moral Roškar tudi nekaj narediti. Za 10 tisoč sledilcev boš mogel pojesti konzervo najbolj smrdečih rib na svetu. Zdaj, jo, to so te švedske. Surströmming, ne? Ja, surströmming ribe, ja. Najbolj smrdljive ribe na svetu. Povej, kaj bo za 20 tisoč followerjev. Ja. Prenko boš. Anžel Ramšek bom preko 24. Prenko boš 24 ur, Anžel Ramšek za 20 tisoč. Dan in noč. Za 30 pa greš na Raufang. Za 30 tisoč followerjev pa pleza na trboljski Raufang. Za 40 ja. Boš pa skočil z bungee jumpingom in sicer z masleničkega mostu, tam, kamer je skočil Miha Deželak 2 leti nazaj. Miha je rekel, da je skoraj umrl, res mu je bilo grozno. Ja. Če dosežeš 50 tisoč followerjev, pa se boš tetoviral. In sicer okoli popka boš napisal Denis Audit Show Forever. A ti mene slučajno zajebavaš? Ne. Okrog popka, tako si predstavljaš? Okrog si predstavljaš okrog popka, ne? Recimo okrog popka. A ti, a vidimo mene zafrkavata zdaj? Ne, ne. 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 A si si to ti zmislil slučajno? Ne. Res je grozna ta. Ne, nisem si jaz zmislil. A si jo je Anja zmislila? Ne. Ok, to pa jo bom zdaj prav pohvalil, da si ni, ker to bi pa... Ne, kaj, ja. A si si ti? Jana Morel! Ja, na varili, jaz sem ful, ne, prosim, to pa mi je pa ful grozno, zdaj, res. Konzervo imamo in Roškar ima 10.700 sledilcev. Čestitke! Hvala. Mislim, ne vem, če sem srečen, mislim, sem srečen se za sledilce, so nisem, jaz spoh ne. Mislim, da je Robert Roškar prvi slovenski, bo v bistvu probal to švedske ribe. To mu izgleda, kaj smrdi drugače. O, ne. Ej, to pa li lepo. To se sebi pa zdaj dogaja, to pa ni fair. Prisežem. Pa to je stari koj, to je fuslalo. Ja se moram tega prigrizniti, prisežem, to je nekaj še se... O, ne. Ok, a je vredo, če sam malo tako prigriznem? Ne, moš pogotniti. Dajmo, Roškar! Kaj tale kučim tam strat? To je kaj truplo, sam tudi zgleda tako. A res? Kakšen okus je? O, kako smrdi! Veš, po čem smrdi, stari, po postanem drehku, po gnojšnici, ki se da poleti. Jaz sem enkrat bil pri enem ribniku, veš, ko so ribe umrle poleti, in je po crkenih ribah, po kozlanih, po drekastih, stari smrdi. O, kako smrdi! Malo je na pasi drek malo smrdi. O, kako to smrdi! Ja, meni ja. Tuna nima izda okusa kolonja. Ali pa sir, kolonja. Recimo. On. Sir. Ja, no, zelo plesnjo. Točno tako to okusa. Stari. Radio 1. Več pa lahko slišite na radio1.si.